Lep pozdrav. Ja, tako kot je bilo včeraj omenjeno, se bomo danes bolj podrobno podučili o celiakiji. Ste tudi vi med tistimi, ki rečete, ja, da je to nekakšna novodobna prehranska muha ali celo, da je kakšen posameznih komplikator? Če ste, boste zdaj spremenili svoje mišljenje. Kaj ti naša gostja vam bo iz prve roke podala, kaj ji povzroči že samo ena žlička glutena? To je gospa Nataša Fostner-Kolešek. Pozdravljeni. Pozdravljeni. O, žlička glutena, to bi bilo že dosti preveč. Ojoj, kaj pa bi mogla reči? Noževa konica ali drobtinica kruha že naredi resne težave. Drobtinica? Boliko s celiakijo. Govoriva o tej lepikici? O tej lepikici, ja, tako. Jaz osebno recimo imam akutni odziv na tak prekršek in sicer obležim za 2 dni, imam slabosti. Potem traja par mesecev, da pridem popolnoma v formo. Veliko celiakašev pa nima takšnega akutnega odziva, ampak se jim proti telesa vseeno povišajo, kar pomeni, da jim škodi, ne čutijo pa mogoče takoj takšne reakcije. Zdaj, to je lahko dobro, lahko je pa slabo. Jaz takoj lahko recimo analiziram, kje sem naredila prekršek, kaj sem pojedla in mogoče tega ne ponavljam. Nekateri, ki pa nimajo takšnega akutnega odziva, pa potem morda ponavljajo te prekrške ne vede, a ne? No, to bo vas poznali. Mogoče se pa kdo najde, ne, izmed gledalcev. Vem, da imamo veliko nosečnic, ki nas gledajo, pa mladih mamic, tudi babic, dedkov, ne? A mi lahko poveste, verjetno niste, ne vem, že v otroštvu so diagnosticirali to bolezen, ne? Ne, meni ne. Ja. Včasih v bistvu je bila to pretežno otroška bolezen, zato ker so diagnosticirali predvsem otroke. Ja. V zadnjem času recimo je pa diagnostika napredovala in so spoznali, da tudi v odrasli dobi lahko ti dobiš celiakijo. To je gensko pogojena bolezen, se pravi, večina celiakašev, tudi ne vsi, ampak velika večina imamo gene za to in lahko pride nekje v življenju en trigger, ki povzroči recimo, ne vem, lahko je to porod, lahko je to ena stresna situacija ali pri študiju ali v službi in ti v bistvu naredi preklop in takrat se začnejo težave. In jaz sem recimo rabila kar 15 let, da so mi diagnosticirali to zadevo oziroma celiakijo. Prej sem pa v bistvu poskušala se prehranjevati, vedela sem, kakšne kombinacije me napašajo. Recimo po testeninah sem se zelo slabo počutila, ker takrat sem pojedla veliko glutena. Ampak kljub temu, da sem strokovnjakinja za zdravo prehranjevanje, si nisem prišla gor, da je to lahko celiakija. Vi ste v bistvu iz živilske tehnologije stroke, čeprav diplomiran živilski tehnolog. Ja, in tudi prehranski inženiring. Sem študirala in dietetiko in prehrano in me to zanima. In zato, ker sem, ko sem dobila diagnozo celiakija, jaz sem se jo v bistvu razveselila, ker sem končno vedela, kaj je narobe z mano in jaz sem vedela, kako postopati in se s tem spoprijeti. Mnogo ljudi recimo pa, ko dobijo diagnozo celiakija, ne vedo točno, kaj bi s tem počeli, oziroma jih postane strah. Jaz sem se takoj obrnila na Slovensko društvo za celiakijo, sem dobila ogromno informacij in se zdaj tudi sama tam prostovoljka pomagam ljudem, recimo, ki se soočijo s to diagnozo, so tako rekoč seznanjeni z njo in kaj se daj naprej, kako se prehranjevati, kakšen je sedaj od zdaj naprej način življenja. Se spremeni, ampak jaz vam odkrito povem, jaz sem takrat se ponovno rodila in ponovno zaživela. Preden greva na vašo zgodbo, me res zanima, da vidimo, v bistvu, mogoče se najde kdo izmed gledalcev v vseh teh znakih, nas lahko zmeraj pokličete in našo gostjo tudi kaj povprašate, telefonska številka bo tudi izpisana na zaslonu. Kakršnokoli vprašanje imate zdaj na voljo? 01 237 3366. Torej, kaj pa so bili problemi, da pa ste spošli mogoče na gastroskopijo? Ja, v bistvu sej takoj nisem šla na gastroskopijo. Najprej so mi začeli izpadati lasje. Ojej. Pa suho kožo, vedno sem bila zelo suha, posušena, ovela koža, recimo. To sem imela že težave proti koncu študija, potem sem rodila 2 otroka in po drugem porodu, recimo, so se pa res začele hude težave. Slabosti, po hrani, naredila sem si prav protokol, kakšen je vrstni red, kaj lahko jem, kaj ne. Sem mislila, da pač, kadar jem dosti različnih stvari, kar tudi sicer ni prav, me napihuje in sem si naredila prav vozni red, da sem jedla eno hrano naenkrat, pa potem pauzo in tako dalje. Najprej so mi v bistvu diagnosticirali hipotirozo, to je zmanjšanje delovanja ščitnice in sem dobila tablete za to.
Ja, tako. In potem sem par let bila na teh tabletah, vmes pa me je ves čas bolel želodec in v spodnjem delu trebuha, slabosti, utrujenost. Zelo sem bila utrujena, ko sem prišla iz službe, sem se najprej mogla malo leži, da sem sploh lahko skuhala, komaj sem čakala večer, da sem se ulegla, recimo, da sem šla spat. Sicer na zunaj se to ni tako opazilo, moji domači pa so vedeli, da z mano nekaj ni v redu. In potem po par gastroskopijah, ker vedno so mi vzeli samo vzorce recimo za to bakterijo, ki je lahko v želodcu, pa rekli so mi, da imam refluks. Ja. Dobila sem zdravila in sem šla domov in nekako nikoli nismo prišli do tega, na kar je enkrat en gastroenterolog rekel, pa poskusimo še vzeti te vzorce za celiakijo in ko sem dobila ta izvid, vam odkrito povem, da po 3 tednih brezglutenske prehrane sem jaz bila drug človek. Že takrat se je poznala velika razlika. Po 3 mesecih so začeli rasti nazaj lasje, sicer sem jih vseeno veliko zgubila, ker lasje, če dolgo v bistvu nimajo teh mešičkov, se ne morajo tako regenerirati, ko mogoče kaj ostalega, ampak potem sem pa, ker sem pač strokovnjakinja za prehrano, sem se zelo hiter začela sokovi in nadomeščati se te hranilne snovi, da sem prišla nazaj. Recimo po prvem, po drugem porodu sem obležala nepokretna, ker nisem mogla imeti mišic v hrbtenici in sem hodila v fitness, se trudila, ampak po 3 mesecih brezglutenske diete sem imela mišice, križ me ni več bolel. Zanimivo. Ja. Ampak a mi lahko razložite, kaj dejansko sploh celiakija kot takšna v bistvu povzroči? A je to problem v črevesju, da kaj, ne vem? Ja, ne? Razložim. Ja. Celiakija je v bistvu po definiciji kronična sistemska avtoimuna bolezen. Ja. Kronična pomeni, da je neozdravljiva. Tako rekoč, edino zdravilo je brezglutenska prehrana do konca življenja. Za enkrat. To je ta to je znak, zdaj. Ne? Ja, to bomo pač, ja, brezglut, bomo o tem bomo malo kasneje. Sistemska pomeni, da najpogosteje poškoduje tanko črevo. Se pravi, resice v tankem črevesju imajo veliko površino, imajo funkcijo absorpcije hranilnih snovi, beljakovin, mineralov, maščob, aminokislin, vseh teh ostalih potrebnih snovi. In ker se te zmanjšajo, pravijo zdravniki, da atrofirajo, tako ravno črevo postane in se par 100 000-krat zmanjša površina, recimo, absorpcije hranilnih snovi nam v telesu primankuje. Mineralov, vitaminov, tudi beljakovin, aminokislin oziroma, ki so sestavni gradniki beljakovin, maščob in vseh ostalih elementov, ki so nujno potrebni za proizvodnjo encimov, za proizvodnjo hormonov, za izdelavo celic novih in tako dalje. Ne? Avtoimuna bolezen pa pomeni, da napada telo samo sebe. Ne? Ja. Ko je gluten prisoten, se tvorijo v črevesju proti telesa, ki napadajo lastno telo. Tako da, in to boli potem lahko? V bistvu boli, ja, ker v črevesju recimo si ti ves čas napihnjen, ker se stvari ne morejo pravilno presnavljati. Ne? Že v želodcu recimo nimaš dovolj encimov, da bi se ti prebavile maščobe in beljakovine in tako naprej. Ja. In to je začaran krog. Potem se podre encimski sistem, pa hormonski sistem in vse gre na vzdol. Ampak rekli ste že noževa konica oziroma drobtinica. Kako je to možno? Tako. To je, lejte, dovoljena mera za celiakaša je 20 mg na kilogram. 20 mg glutena na kilogram izdelka. To, če bi si, da bi si lažje predstavljali, recimo polovico pšeničnega zrna v 1 kg riža je več kot 20 mg. To ni nič. Ja. Oh. Tako. Tako v bistvu rigorozna meja je na dan, a ne? Lahko do 20 mg zaužijemo in to je praktično nič. Noževa konica je že veliko ali pa ena drobtinica. Aha. Zato je zelo pomembno pri brezglutenski prehrani, da smo res natančni in dosledni in da v bistvu nam ljudje verjamejo, ko gremo jesti ven ali pa kam k prijateljem, da je to za nas res pomembno in da je to za nas trup. To je v bistvu pravijo, da je gluten za nas, tako kot za vas, zdravi ljudi, arzen. Recimo. Ojej. Samo dovolite v bistvu, da povem to, da imamo tudi na Kozmiki veliko svetovalcev, ki jih lahko izkoristite. V tem trenutku lahko tudi pošljete SMS sporočilo samo z 2 črkami IS za imunski sistem in vam lahko pomagajo v bistvu energetski terapevti prečistiti energije, dvigniti imunski sistem. Tako da samo pošljete besedo oziroma črki IS na 6116. V drugem delu oddaje bo z vami skalar pranoterapevt Tanja, ki bo seveda še kaj več povedala o tem in vam bo lahko tudi pomagala, tako da IS na 6116. To tale noževa konica, ne, ko ste omenili, da nas jemljete resno, ne, uvodoma sem omenila, ne, ja, da gre to za neko novodobno prehransko muho.
A se tudi vi s tem srečujete, pa da kdo komplicira? Ja, v bistvu je veliko zvezdnikov na svetovnem nivoju recimo naredilo propagando s to brezglutensko prehrano. Ja. Da se lahko z njo shujša, da se lahko z njo boljše dosega rezultate in podobno. Tako v bistvu, ampak tisti, ki nimajo celiakije, pa gredo na brezglutensko prehrano, pač so se to sami odločili. In če pridejo oni v restauracijo ali pa pojedo nekaj, njim ne bo to škodovalo. Ja. Recimo, nam pa bo in potem zaradi tega, ker je to taka v bistvu zdaj ni več kot bolezen, ampak kot nekakšna modna muha, nam včasih naredi več škode kot koristi. Uh-huh. Ker v restauracijah mogoče nas, bolnike s celiakijo, recimo ne jemljajo več tako resno, ker reče, ta je spet eden tistih, ki želi shujšati ali pa kaj podobnega. Ne govorim za vse restauracije, ampak včasih se ti zgodi kaj podobnega in mogoče zadaj niso tako pozorni na vso to pomembnost odsotnosti glutena, ki lahko se okuži zadeva pri, kot navskrižna kontaminacija pri samem serviranju. Recimo, že vi, če prinesete krožnik s klasično pico nad mojo jedjo, lahko tam moka dovolj dol zdrsne, da je moja jed okužena in podobne zadeve. Ja, to je v bistvu res morajo vedeti gostinci, zakaj se gre. Veliko težav imamo, pa recimo se v društvu srečujemo tudi s prehrano v šolah in vrtcih. Uh-huh. Ker tudi tam je zelo pomembno, ker imamo otroke, ki hodijo v šolo, oni morajo tam jesti, oziroma pač želijo nekako tam jesti. Veliko staršev mora otrokom dajati hrano s sabo, ker nekako v bistvu niso sigurni, da dobijo tam za njih primerno pripravljeno hrano. Potem pa to povejte, v bistvu, kar ste mi predodajo, da je pomembno tudi, da so ločeni pribori, ampak tudi, če umijemo z gobico, detergentom. Lejte, lahko umijemo, vse, če je vse čisto, zato v bistvu mi, kadar pač izobražujemo tudi kuharje v vrtcih in šolah in v gostinstvu, pravimo, da morajo imeti ločene pekače ali pa ti recimo, ki so iz silikona, ti pekači, ker ni robov, se dajo res dosti dobro umiti. Da ni problem. Čim je pa v pekaču rob, kjer se lahko zadržuje, recimo pa potem pride noter brezglutenska, kruh, pecivo ali pač potica, recimo, pa se okuži s to moko, ki je bila prej najed pečena noter, ni v redu za nas. Uh-huh. In to v bistvu, to je problem pribor, potem recimo lesene kuhalnice. Ja. Če mi z leseno kuhalnico mešamo v vodi testenine, ki so z glutenom in potem damo v vodo, kjer so testenine brez glutena, se je gluten nabral, ker je ta lesena kuhalnica vsrkala in potem oddala ta gluten. Zato boljše, da uporabljamo plastične kuhalnice ali pa take, ki jih lahko res dobro umijemo. Jaz konkretno sem zamenjala vse lesene kuhalnice, sem vse vrgla stran pa dala druge. Ja. Tako da imamo tudi recimo pri posodicah za maslo. Mi imamo doma tako urejeno, da imamo v kuhinji en poseben voziček, kjer je hrana brez glutena, ker jaz nadini cele kaš za enkrat doma. Z glutenom recimo imajo oni svoj kruh, vse drugo je brez glutena. Prej sem narobe povedala. Ja. Potem v omarah morate imeti brezglutensko hrano na vrhu, da se kaka moka ne posipa po naši hrani ali pa svojo omaro. Potrebno je imeti, recimo, paziti treba pri maslu. Če jemo zajtrk, pa si mažemo maslo, imam jaz svojo posodico z maslom. Ker recimo, ko zajamemo maslo, pa namažemo na kruh, se to vse prenese. Ali pa iz marmelado, pa med in podobne zadeve. Potem v restauracijah je veliko krat pomembno, ker sploh tam, ko so kake pizzerije, ko s pomukanimi rokami vzamejo in sol in kakšne začimbe. Ja. In če to v bistvu nam da s tistimi, ko je že moka noter v začimbi, na našo jed tudi ni v redu, treba pač žličko jemati. To so vse take malenkosti, ki lahko prinesejo, ki mogoče jih na začetku niti ne pomislimo, ali pa toaster, recimo, kjer si jih grejemo, kruh, recimo, jaz sem si kupila svoj toaster in tam si toastam samo jaz kruh. Uh-huh. Ker, recimo, naš kruh, ki ga spečemo, ni ga problem spečiti, sicer se ga moraš naučiti, moj prvi kruh je bil trd, ker nisem še poznala tehnologije, ampak potem sem šla na tečaj in sem videla, kako se pripravi brezglutenski kruh. Jaz si ga spečem in ko je še mlačen, si ga narežem na rezine, zmrznem in potem po rezinah, recimo, dajem v svoj toaster. Zato sem toaster omenila. Ja. Se pa dobijo tudi takšne vrečke, recimo iz teflona, ki jih lahko neseš s sabo in si kje recimo v zunaj, ko je kak samoposrežni zajtrk, si lahko potem tist kruh potoastaš v tistem toasterju, recimo konkretno. So rešitve, ki jih potem celiakaši v bistvu najdemo in si olajšamo življenje, tako da v bistvu življenje s celiakijo sploh ni grozno. Meni se sliši, če po pravici povem. Če že razmislim, ko smo imeli zdaj pač novoletne zaobljube, pa hujšanje, če se odpoveže samo sladkorju,
kako je v bistvu, tukaj gre za disciplino, kaj šele pri vas. Ja, tukaj je pa res v bistvu zdravje je odvisno od tega, ja. Tako da v bistvu ni problem, ker ti sam veš, da sebi škodiš. Ampak kje pa se potem, na primer, če mi ne vemo, da imamo celiakijo, kje se nam lahko pokaže, poleg napihnjenosti bolečin, če nekdo tega nima, ja. Mogoče težave. Ja, celiakija je bolezen mnogih obrazov, pravijo, ne? Ja. Ja, in v bistvu na zelo različne načine. Ljudje imajo zelo različne v bistvu znake. Najbolj pogost je ali driska ali zaprtje. Uh-huh. To je lahko eno ali drugo. Potem napihnjenost, slabše počutje, izpadanje las, suha koža. Vsi taki znaki, ki mogoče niso niti tipični uh-huh. za celiakijo, ne? Dosti takih. Generalno je pa vsem skupno, če je del časa nediagnosticirana, izredno slabo počutje, ker je mala absorpcija hranilnih snovi, ni vitaminov, mineralov, telo ne more optimalno delovati. Ne? Tako da, kadarkoli v bistvu imamo en tak, ali kako pridruženo bolezen, recimo ščitnico, ali diabetes tipa 2, ki je ja. Tudi v bistvu ni od rojstva, ampak je potem prirojena ja, ja. Bolezen, bi morali zdravniki recimo takoj pomisliti, da je morda tu zraven še celiakija, zakaj se to dogaja, ker to so tudi autoimune bolezni. Ja. Vi pa v bistvu sledite tudi oziroma se udeležujete mednarodnih konferenc po svetu, a ne? Tako. Pravite, da je Finska zelo napredna. Tako, Finska in Italija tudi. Recimo na Finskem je v bistvu prevalenca oziroma je veliko več diagnosticiranih celiakašev. Jaz dvomim, da jih je veliko več, ampak ker imajo tako napredno diagnostiko, tudi društvo je zelo aktivno, je tam skoraj, tu pri nas pravimo 1% ljudi, da ima celiakijo, gor je skoraj blizu 2%, ne, na Finskem. Mm-hmm. In oni so zelo zgodaj začeli s to diagnostiko in tudi recimo 70-letnim odkrijajo sedaj celiakijo. Ojej. To vpliva potem tudi na imunski sistem, ne, verjetno. Tako da, če želite, vam lahko tudi naši v bistvu energijski terapevti pomagajo pri čiščenju energij, tako da imate možnost, lahko pošljete tudi SMS poročilo samo z besed, z črkami IS, imunski sistem, na 6116. Dve prejeti SMS poročili sta brezplačni, sicer pa vam lahko v drugem delu oddaje več pomaga tudi Tanja, pa nekoliko več o tem še kasneje. To Finsko nekaj smo omenili, ali je se ta v bistvu odkrivanje bolezni dviguje tudi pri nas? Ja, seveda. Diagnostika v bistvu zelo napreduje oziroma še vedno je standard gastroskopija. Drugače ti lahko tudi pogledajo proti telesa v krvi, ampak ni nujno. Če niso povišana, a ne, tako grozno, recimo, če niso nič povišana, te sploh ne bojo dali ponavadi na gastroskopijo, ampak če so, potem se vzame vzorec iz tankega črevesja na gastroskopiji in se pogleda, kako je tanko črevo že v bistvu poškodovano. To je ena lestvica po maršu, recimo so 1, 2, potem pa 3A, 3B, 3C. 3C so že zelo poškodovane resice in je že zelo telo že v bistvu zelo prikrajšano za vse hranilne snovi. 2 je že značilna celiakija, medtem ko pri 1 pa razlagajo po maršu 1, da še v bistvu ni prav razvita celiakija oziroma niti ni nujno, da je. Ker jaz bi zdaj še rada povedala, da je to razlika celiakija pa alergija. Ne? Alergija je čist drug odziv telesa. Alergija na pšenico se telo čisto drugače odzove. Takrat se sproži v bistvu histamin, to je pač imunski odgovor, kot pri drugih alergijah, recimo na oreščke, ne? Ampak to se razlikuje, to ni autoimuna bolezen. Spravi, alergija, to so IgE telesa oziroma na koži naredijo. A to je tok bioresonanca? Ja, verjetno, to veliko krat v bistvu potem lahko rešijo z bioresonanco. Jaz še nisem poskusila, ne poznam teh primerov, ampak ljudje tako pravijo, ampak na koži recimo naredijo pač, dajo pšenico in vidijo, ali si alergičen na pšenico ali ne. Potem pa je tukaj še glutenska intoleranca. Ja, a to? Ta je pa v bistvu po prevalenci še celo višja, pravijo, da 6-krat več ljudi, kot ima celiakijo, ima glutensko intoleranco. Ja. Zdaj pa celiakija je autoimuna bolezen, alergija v bistvu poznamo, ne, je pač ta histaminski odziv, glutensko intoleranco pa ne moramo ugotoviti drugače, kot z izključevanjem teh dveh. Ja. Se pravi, če mi ugotovimo, da nimamo celiakije in da nimamo alergije,
pa potem gremo na brezglutensko prehrano in nam to ustreza, seveda pod vodstvom strokovnjaka, vedno pod vodstvom zdravnika, potem lahko rečemo po nekem času, da imamo pa intoleranco na gluten. A to so tri različne tako. Stvari. Upam, ne, v bistvu, da smo vam dali tudi vam odgovore, spoštovani gledalke in gledalci. Torej, glutenska intoleranca, celiakija pa alergija. Ja, to so tri različne, stvari. Aha. Tako, ne. Zdaj pa pri celiakiji, kadar mi zaužijemo gluten, se poškodujejo resice ponovno, a ne, če smo že na dieti. Pri glutenski intoleranci pravijo, da ne, se pravi, tu so še dosti raziskave v teku. Pri alergiji pa se resice sploh ne, ker to ni avtoimuna bolezen, se ne poškoduje, to je čist drug odziv telesa, tako. Aha. Se histamin sproži tako kot pri drugih alergijah, recimo na trave, na oreščke in podobno. A ne. Aha. Sam veliko več se pa zdaj o tem sliši, ne? V bistvu zadnje obdobje, zadnja desetletja. Tako, ravno zaradi tega, ker je šlo dost težav je bilo in potem so začeli s to diagnostiko, recimo z gastroskopijami, odkrivati, da je celiakija lahko tudi pri odraslih, ne? Da je lahko, da ni to bolezen otrok, kot smo mislili še, ne vem, 30-40 let nazaj. Če je to pri rojstvu dobil, potem jo je dobil, oziroma drugače je ni mogel. Zdaj odkrivajo celiakijo tudi 70-letnikom. Ste rekli, in se jim stanje zelo popravi. Kako pa potem naj mamice pri otročku ve, da ima probleme? Ja, tukaj pravijo zdravniki, da v bistvu se jim tako povejo, a ne, ko grejo na kontrole, da naj jih najprej navadijo na gluten. Zdaj, drugo je, če že ima bratec ali sestrica, tist pol zdravnik, vedo, ja, tako pove, kako in kaj, ampak po navadi je potrebna obremenitev z glutenom, da potem vidijo, ali gluten škodi. Aha. Tudi to bi rada poudarila, ker veliko krat ljudje naredimo narobe, oziroma se poskušamo samo diagnosticirati. Jaz se sicer nisem, ampak veliko ljudi poznam, a ne, pa rečejo, aha, mogoče je pa, ker to, ko govorimo o tem glutenu, bom pa jaz en mesec brez glutena. Ja. Potem pa rečejo, o, mi ful paše, grem se jaz testirati. A ne, takrat je pa prepozno. Mi moramo v bistvu testirati takrat, ko jemo gluten. Vsak dan moramo pojesti recimo 100 gramov nekega kruha ali testenin, da imamo ta protitelesa oziroma, da se bo dovolj dobro pokazalo, ali imamo celiakijo ali ne. Nikoli ne pojdimo sami na brezglutensko prehrano, brez da bi prej v bistvu se testirali na celiakijo in pa na alergijo recimo, ker potem lahko izključimo še to glutensko intoleranco, o kateri sva govorili. Ne? Zanimivo. Ja, tako da to je zelo pomembno, ne se samo diagnosticirati s tem, da gremo na brezglutensko prehrano, kar na svoje roke, ampak pojdimo najprej narediti te teste, se splača, ker potem, recimo, če mi gremo na glutensko prehrano za dlje časa, mi ljudje povejo, je pa potrebna za en mesec ali dva obremenitev z glutenom, kar pa povzroči pri ljudeh velike težave. Ko se telo odvadi glutena, ne, pa če imaš celiakijo, pa potem začneš gluten uživati, si v bistvu zelo utrujen in zelo težko preživiš tist mesec ali dva do diagnoze, ne? Tako da je zelo pomembno, da se damo testirati prej. Omenili pa ste mi, da je velika obremenitev tudi okolica. Ja. Ne sprejemanje, v bistvu uvodoma sem tudi omenila, ne? Tako. Kaj kompliciraš se v omake, ja, malo to je pa v bistvu ta psihološki vidik. Jaz sem dolgo časa, v bistvu, ko sem začela s tem, jaz nisem imela sicer težav. Moji domači so vsi sprejeli takoj, vsa širša družina, vsi so v bistvu krasni, vedno mi pripravijo, se pozanimajo, sem jim razložila, kaj je pomembno, vedno me še vprašajo, če kako novo stvar uporabijo, ne? Ampak kadar sem pa kam šla, ne, sem pa že v bistvu doživela, kak, ah ja, ta pa komplicira pa to in sem v bistvu se počutila zelo slabo, tako sem mislila, da sem jaz občutljiva. Ne? Potem pa sem bila ravno na enem od teh kongresov in je na finskem društvo imajo prav zaposlenega psihiatra in psihologa oziroma pač ne vem, a sta oba, ki se ukvarja s tem in so delali anketo z celiakaši in so rekli, da je to čist normalen odziv. A ne, da če ti prideš, recimo, zelo neprijetno je, da prideš nekam na obisk, pa joj, kaj pa naj zdaj tebi dam? Jaz bi se ogreznila v zemljo, nič mi ni treba dati, jaz imam vedno v torbici nekaj s sabo, a ne? Ampak tisto, ki te pol vsi pogledajo, a ne, pa rečejo, o ja, a ne, ta pa kaj pa imaš ti, a ne? Ampak reče, jaz se spomnim, a ne, če kdo rekel, da ima celiakijo, včasih pa tega ni bilo. Ja, tako, ne? Tako. Ja, res je. Včasih so to imeli otroci. Lejte, to je tudi v bistvu tudi naša žita, ne? To še nismo omenili. Žita so pšenica, rž, ječmen, oves, pira, kamut, tritikale, bulgur. To ima vse gluten.
Ojej, ja. Ja. In včasih v bistvu so ta žita bila dosti drugačna, kot so zdaj. Ne? Se pira spreminjali sta... so. Pira ima dosti manj glutena, ja? Kot recimo klasična pšenica, ampak dosti preveč, da bi ga lahko celiakaš užival. A ne? Okay. Je še v bistvu tiste stare vrste pšenica, ja? Ki je imela manj glutena in verjetno nam takrat ni tako škodila. A-a. Zdaj te nove vrste zaradi lastnosti, ki jih ima gluten v proizvodnem procesu, recimo pri kruhu in potem, ker veže, to je lepek, veže na se vodo, poskrbi za prožnost testa, v bistvu, a ne, tak, ja. Če veže naše vodo, je tudi, nase vodo je tudi mašilo, a ne, se pravi, ga v bistvu uporabimo, da veže nase vodo in v nekem produktu, kot je sladoled ali pa salame, malce nabreknejo zadeve, zato ga veliko uporabljajo, a ne. In tudi moke so recimo napovedovali, ker pol je tudi vlečna lastnost, a ne, je boljša, da vlečemo testo, da je lahko tanjše, recimo Turki uporabljajo prav moko z ekstra dodanim glutenom oziroma žita, ki imajo v bistvu so tako spremenjena, da imajo dosti več glutena. Kot naša klasična pšenica. Ja? Tako, ja. Ampak... Zato, ker je to enkraten, pač uh-huh. te lastnosti si popravljajo. In zaradi tega, ker so se ta žita tako spreminjala, spremenila se je pa tudi naša prehrana. Bodimo odkriti, kaj so včasih jedli. Po zimi so pojedli dosti več repe, kislega zelja. Drugače so se prehranjevali, niso pojedli toliko kruha, pa v bistvu vseh teh škrobnih živil, kot jih mi dan danes. Mi pa jemo štručko, pa rogliček, pa potico, pa Uhum. Ampak, če ste omenili prej mednarodne kongrese, ne, zdaj smo omenili sever. Kaj pa Turki? A oni nimajo potem celiakije? Imajo celiakijo, tudi imajo svoje društvo. In, ampak zdaj v bistvu... Če še imajo še dodano, ne? Ja, vsaka država v bistvu... Recimo, mi smo na bazi prostovoljcev v društvu. Italija in Finska, Anglija, to so vele sile, tudi Nemčija imajo zaposlene v društvu in potem to, ta ponudba te prehrane gre dost lažje. Ne? Mislim, dost lažje komunicirajo z Turčije, pa toliko ne poznam, da bi vam lahko odkrito yeah. povedala, jaz sem za to moko, ker sem enkrat eno vdajo gledala in so prav povedali, da je ekstra gluten noter v tem zrnu. Drugač pa ne poznam točno, koliko je prevalenca recimo v Turčiji. Potem morate vi še paziti, predvidevam, no, lahko, da bom čisto mimo udarila, če ste preomenjali maslo, se kaj pa veste, kaj daje v bistvu, mislim, kravam za jest, pa za mleko potem... Ne, tist ni problem. To pa ni ker problem? Se predela. Maslo recimo ni problematično, to je čista maščoba. Potem mleko tudi ni problematično. Ampak če pa... Recimo jogurti, kjer ja. So pa dodane razne žitarice ja. Ali pa kaj podobnega, ali pa kakšne arome že tudi lahko imajo. Recimo karamela ima velikokrat gluten, ali pa kaj podobnega. Ne? Tist moramo pa že brati. Navadni jogurt, navadno mleko, a predelana maslo, živila niso problem? Niso lečno. Problem. Ampak ti, v bistvu, ko so potem pa že z dodatki, recimo jogurt, ja. Kjer ima noter razno razne zadeve, tiste pa treba že deklaracije prebrati. Ne? To ja, ker potem, če žival v bistvu že je veliko, ne vem... Iz živali v to ne gre, recimo. To ne gre. Ne gre. Tudi v materino mleko ne gre, recimo, da bi gluten bil noter. Aha. Tudi, če ga mama uživa. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ne, to ne to gre. Pa ni problem. Ne, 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 to ni noben problem. Ne. Tak da. Prav. Tu, ampak sam, kar mi pol predelamo, damo v jogurt skute, ko so s temi pol želeji gor. Tam je pa že lahko, ker je že lahko škrob zraven, da zgostijo. Upam, da sva vam dali v bistvu dost oprijemljivih podatkov, da boste morda zdaj spremenili vaše razmišljanje, kar se tiče samih celiakašev. Hvala lepa, v bistvu, da ste delili vse to z nami. Torej, imamo prav društvo za celiakijo in lahko dobite tam še kaj več podatkov. Sicer pa sem omenila, ne, da lahko pošljete tudi SMS poročilo samo z kraticami IS, imunski sistem, in na naši energijski terapevti pomagajo prečistiti energije, posledično lahko tudi dvignejo imunski sistem. Kako to deluje, vam bo v drugem delu oddaje povedala Tanja, ki je drugače skalal pranoterapevtka, mogoče da omenim, je celo mednarodna politologinja, energijska terapevtka, celo v zvezi pranoterapevtov, celo mentorica za osebno rast. Ni da ni, tako da vam zares lahko pomaga. Izkoristite drugi del oddaje, torej pokličite Tanjo ali pa pošljite torej SMS poročilo z IS, imunski sistem na 6116. Pa vam bodo energijski terapevti pomagali. Sicer pa takole, za danes se poslavljamo. V našo družbo ste spet vabljeni jutri. V zelo zanimivo temo bomo imeli tudi kar se tiče samega telesa, same energije, kako si lahko pomagamo tudi s pomočjo zelo dobrih aparatov, napredne tehnologije. Pridružite se nam, pa lep pozdrav. Thank you.
Spoštovane gledalke, dragi gledalci, en lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tanja, sem z vami v nadaljevanju oddaje. Danes torej bomo se posvetili imunskemu sistemu. Počistili bomo vse, kar se je nabralo, zdaj tudi preko praznikov in zdaj je res primeren čas, da poskrbite zase, kajti prehladi so že tukaj, razne viroze in ne samo to, tudi kakšna pljučnica, tudi onesnažen zrak, pusti velike posledice na našem imunskem sistemu in pri tem vam bom jaz danes tudi pomagala. Dotaknili se bomo tudi alergij in avtoimunskih bolezni, še kot je bilo že prej omenjeno. Skratka, dosegljiva sem za vas na številki 090-6363, da pogledamo, kakšno je vaše stanje z imunskim sistemom, da naložimo energijo in seveda vam naredim dobro zalogo imunskega sistema, ki bo še potreben, zima bo še dolga. Seveda so z mano tudi naše svetovalke in svetovalci dosegljivi na številki 090-3000, da jih lahko povprašate za nasvet, morda vas zanima, kako vam kaže leto 2017. Dobili boste vse odgovore na vaše zastavljena vprašanja in do konca oddaje si lahko pomagate tudi na naših SMS sporočilih, torej pošljite SMS s, bi rekli, ključno besedo oziroma kratico IS, torej imunski sistem in deležni boste res izredne energijske podpore. Naši svetovalci na SMS-ih bodo počistili blokade, napolnili vaš imunski sistem, zato, da se boste počutili dobro in veliko bolje kot do sedaj. Tako, torej 6116. Mi pa kar poglejmo, kot smo že prej omenili, torej alergije predstavljajo neko preobčutljivost na snov, ki jo telo doživlja kot nek določen tujek. Določene bolezni so tudi avtoimune, to pomeni, da je imunski sistem prizadet in tudi pri alergijah se pojavlja to, da je torej imunski sistem tista komponenta, ki je ključna za naše zdravje in dobro počutje. Na imunski sistem vplivajo poleg genetske zasnove, seveda torej geni so pomembni, predvsem okolje. Naj tukaj ne pozabimo omeniti stresa, torej stresno okolje, veliko stresa v službi, na delovnem mestu, tudi v družini povzroča izreden upad imunskega sistema, torej je to zelo pomembno, da se znate rehabilitirati, da se znate sprostiti, si na dan vzeti nekaj časa, da poskrbite zase v miru, da zadihate, da začutite torej svojo notranjo energijo in se z njo povežete. Tukaj so pomembna tudi čustva, a ne? Torej negativna čustva zelo slabijo imunski sistem, skratka gre za direkten odziv telesa z čustvenega nivoja na telesni nivo in pa zelo, zelo pomemben dejavnik pri imunskem sistemu je prehrana. Torej, če želite, da pogledam, kakšen je vaš imunski sistem, da vam pomagam prečistiti imunski sistem in če morda ste prehlajeni, bolni, imate kakšne bolečine, sem za vas na voljo na številki 090-6363. Do konca oddaje nimamo več veliko časa, dobrih 20 minut, ampak v tem obdobju lahko tudi kaj postorimo, zato da se boste bolje počutili. Kar zadeva prehrano in imunski sistem, je zelo pomembno, da zdaj le v tem zimskem času ne hujšate, se ne posvečate temu, da bi svoje telo izropali hrane, energije, vitaminov, ampak ravno nasprotno. Treba je torej dodati vitamine, predvsem pa poskrbeti za probiotike. Kaj so probiotiki? Torej, to so ta živa telesca, ki se nahajajo predvsem v našem črevesju in spodbujajo torej vsrkanje vseh dobrih hranilnih snovi, vitaminov, mineralov, ki jih telo potrebuje v tem času še posebej, zato ker mraz zelo nekako škodi imunskemu sistemu oziroma ga zelo obremeni. Zato je pomembno, da si pomagate s prehrano, z dodajanjem probiotikov, lahko jih kupite v lekarni. Dobri, zdravi domači probiotiki pa se nahajajo v kefirju in pa v repi, kislem zelju.
Skratka, vsa naravno fermentirana prehrana je polna probiotikov in vaše telo, predvsem črevesje, bo zelo veselo in hvaležno, da boste dobro poskrbeli zanj. V tem obdobju je smiselno tudi, da morda poiščete kakšne gobe, ker seveda v naravi ne rastejo, bodo sušene, tudi prav prišle. Gobe vsebujejo izredno veliko probiotičnih sestavin, morda še posebno močne so šitake, pa tudi čaga in druge medicinske gobe. Tu pač bo treba se obrniti v lekarno ali kakorkoli. Kljub vsemu pa tudi gojene gobe, kot so šampinjoni ali morda katere druge, ki se jih zdaj da dobiti v trgovini, so dober, bi rekla, dodatek vaši prehrani. Poleg tega, da vsebujejo veliko probiotikov, vsebuje tudi izredno velik delež beljakovin in bodo torej okrepile tudi vaš imunski sistem, vaše mišično maso, torej zelo dobro bodo delovale na vaše telo in na vaše počutje in seveda tudi zdravje. In pa potem pomembno je, da ne pozabimo na začimbe. V tem malce kasneje, kajti nekdo je z nami. Dobro jutro, dobro dan, izvolite, Tanja, sem tukaj za vas. Ja, dober dan želim. Srečno novo leto vam želim. Ja, pozdravljeni. Hvala lepa. Tudi jaz, Ivan, kako ste? Povejte. Ja, hvala lepa. Mi dve sva že govorili pred časom. Bi vas pa prosila, da mi pogledate energije, pa malo počistite, ker imam ene težave s črevesjem. Ja. Točno današnja tema, zato vas kar zdaj prosim, vdihnite v srce, sprejmite brezpogojno ljubezen, zdravljenje za vas in bova naredili nevroterapijo in vse, kar je potrebno, da se vaš imunski sistem okrepi. Počistili bova čakre in pa seveda tudi črevesje. Tako da kar zadihajte, sprejmite energijo zdravljenja in greva kar po vrsti od zgornjih čakr, tole bova začeli na kronski čakri. Ja. Pa tlele se je ustavilo na grlu, grlena čakra, morda tudi ščitnični hormoni, bova potem počistili tudi hormonska središča in naredili eno tako harmonizacijo hormonov, hormonskega ravnovesja. Takole, grlena je zdaj v redu, srčna, tule je žlezo timus, bova napolni prečistili. Kar dihajte, vzemite, delava seveda za zdravje, dober imunski sistem vseh in seveda tudi vas, bova takole aktivirali tudi celico ljak pod vašimi stopali, kar začutite, morda bodo kakšni mravljinci, skozi to bo danes odteklo vse te bolne zastale energije. Evo. Na vas pa je, da veliko spijete, to je zelo pomembno, danes lahko je čaj, lahko je ingverjev čaj, tudi kakšen drug morda. Če date malo cimeta noter, boste naredili zelo dobro. Evo takole. Ja, tole sva zdaj lepo počistili. Še korensko čakro za dober energijski pretok, za to zemeljsko energijo. Malo, tako bi rekla, ne, toplote bova prispevali v vaše telo. In seveda hormonsko ravnovesje naj se naloži, kot je v danem trenutku za vas najbolj primerno. Tule bova še torej črevesje, želodec, takole, in potem navzdol skozi dvanajsternik, tanko črevo in potem debelo črevo, naj se vse lepo počistijo, vse, kar je tam bolnih zastalih energij, vse, kar je, bi rekla, teh probiotikov, oziroma bakterij, ki nekako vam ne služijo, naj se odstranijo vse tiste pomembne, ki vam ki jih potrebujete, pa seveda naj delujejo najbolje, najbolj optimalno, takole. In naj se to zdravljenje naredi na vseh nivojih, vseh dimenzijah, vasah, celicah, genih, morfogenetskem polju, vseh organih, telesnih sistemih, čakrah, aurah, še nadje meridijane sva počistili, imunski sistem napolni in to ozdravljeno stanje naj se zapiše v vašo matično celico zdaj. Tako zadihajte in takole vse to se dogaja za zdravje, vitalnost vseh in tudi vas.
takole. Bova zaktivirali številčni niz 719, to je za podporo, za čiščenje telesa, torej za dober imunski sistem. Tako. Kako ste? Ja, dobro, dobro, no, tako, malo bolj sveže. Ja, lepo, evo, to je bil namen. Skratka, so se energije lepo sprostile, imunski sistem je zdaj lepo napoln, tako kakor vidim po čakrah, vse je ok. Tako da lepo še za hrano, dobro poskrbite za tople noge, to je zelo pomembno v temle mrazu in še hladnejše nam obetaj, tako da kar držite se na toplem in dovolj tekočine, prav? Dobro, najlepša vam hvala, gospa Tanja. Z veseljem. Lepo bote, lep dan še naprej in uživajte. Vi tudi srečno. Srečno. Naslednji. Takole, torej 090-6363 še lahko pokličete v studio. Seveda pa vas povabim, da poskrbite za svoj imunski sistem tudi preko SMS-ov, torej pošljite nam ključno besedo ali ključne kratice IS, torej imunski sistem, na 6116, napišite zraven vaše ime, lahko tudi za svoje otroke, če so kaj zboleli ali pa za starše in to naredite danes in poskrbite res, res za dobro energijo, torej zdaj bomo pogledali kako, vi pa kar 6116 IS. Ste brez energije? Imate težave v službi? Z denarjem? Se vam zdi, da nikakor ne morete najti sreče v ljubezni? Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vam ovirajo pritok denarja, ljubezni, dobrega počutja. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Torej 20 minut do konca oddaje, hitro tečejo minute, zato vas povabim, da nam pošljete SMS na 6116, ključna beseda oziroma ključne kratice danes so IS, torej imunski sistem. To vam zelo priporočam, da poskrbite zase za svoj imunski sistem. Se vidite, vreme je hladno, zrak onesnažen, suh, to zelo škodljivo vpliva na naša dihala in nasploh na imunski sistem. Lahko si pomagate z SMS-om, bodo naši svetovalci na SMS-ih napolni vaš energijski sistem, ga počistili, imunski sistem napolni, skratka, boste bolj odporni, več energije boste imeli, manj boste utrujeni, res, res zelo smiselno je, da to naredite danes, še 20 minut imate časa in če boste v teh minutah poslali SMS na 6116 IS, dodali vaše ime in na ta način boste prejeli še dva brezplačna odgovora kot dodatek, ampak je treba to narediti do konca oddaje, torej pošljite imunski sistem na 6116 IS, napišite vaše ime ali ime vaših otrok ali staršev, pač kdor v družini morda zdaj je prinesel kakšne viruse oziroma bolezen, pa morda kašljate, kihate, imate vročino, skratka neprijetno, lahko to pozdravite oziroma si naredite dober imunski sistem tudi preko SMS-ov. Napišite IS, pošljite na 6116 in naši svetovalci bodo znihali, ponavadi imajo kristale in bodo z njimi počistili vse blokade, pogledali še posebej vaše počutje, imunski sistem, počistili torej vaše čakre, srčno čakro in timus in napolnili torej imunski sistem, boste videli, res se boste dobro počutili, vi samo spremljajte zdravljenje, dihajte in potem popite dovolj tekočine, da se vse, bi rekla, nepotrebne zastale energije in snovi iz vašega telesa izločijo. To bo zelo blagodejno vplivalo na vaše počutje, dobro voljo in vašo energijo, imeli jo boste veliko več in začetek leta je kot res najbolj primeren čas za to, da si date ta, bi rekla, potencial energijski in seveda najprej počistite in poskrbite za svoje zdravje in dobro počutje in dober imunski sistem. Torej SMS na 6116 IS in dodajte vaše ime. Imate dovolj časa do konca oddaje, torej 15 minut dobrih še
in boste res videli, kako se boste počutili bolje. Skratka tako, mi pa smo ostali pri naših probiotikih, pri naravnih probiotikih, ki so zelo pomembni, da jih uživate v tem zimskem času. Ne pozabiti na staro prehrano, tradicionalno, torej kislo zelje, kisla repa, če je možno ne preveč kuhati, lahko nekaj pojeste zelja ali repe tudi surove, kajti tista ima največ teh probiotikov. Seveda pazite kljub vsemu, da ne bo vaša prebava preveč obremenjena, torej, ampak zelo pomembne so te kisle stvari, skisane naravno, to bodite pozorni, ko boste kupovali kislo repo zelje, da nima kakšnih drugih umetnih snovi, s katerimi so zakisali, ampak da je naravno kisana. Ne? To je zelo pomembno. Potem smo rekli, da so zelišča oziroma začimbe res zdele zelo, zelo ključne pri tem, da torej vaše energije nekako pogrejejo, poženejo navzgor in med njimi je recimo cimet zelo pomemben, pa piment, pa recimo timijan. To so vse, tudi čili, a ne? Torej, to so vse snovi, ki zelo spodbujajo vaš imunski sistem in poskrbijo za toploto, za več toplote v vašem telesu. Dobar dan, izvolite, Tanja, sem z vami. Jaz bo prosila, ki me naredite terapijo. Ja, bom z veseljem. Povejte mi, kaj je potrebno. Se slabo počutite, imunski sistem bo vam malo prečistil. Tu vidim, da so blokade. Ja, sin me nekaj zaradi denarja mučil in bi rada, da... Aha, torej čustveno pravzaprav gre. Ja, ja. Ok, bova naredili eno tako antistresno terapijo, prav, da vam ne bo moglo do živega. Tako da kar vdihnite v srce, sprejmite brezpogojno ljubezen, zdravljenje za vas. Bova delali za dobro vseh, za mir, zadovoljstvo, ja, veselje do življenja, ne, za dober imunski sistem. Ja. Za življenje brez stresa in pa seveda za finance bova tudi podprli, ne? Kot sem slišala, je to bilo jedro spora. Okay, tako da kar zadihajte, sprejmite in delava za dobro vseh in tudi za vas. Bova zaktivirali določen številčni niz, kjer se vse negativno spremeni v pozitivno. 1888948. In zaktivirali bova tudi celico lijak pod vašimi stopali, da se odstranijo vse te težke energije, žalost, jeze, zamere, strah tudi, ves nemir. Počistili bova tudi ledvice in ledvično čakro. Tam so se tudi energije kar precej vam tako zablokirale. Tako da kar dihajte, sprejemajte tole zdravljenje. In bova šli še pogledati po vseh ostalih čakrah, kronska, čelna. Na čelni čakri so ene blokadice. Ažna čakra. Aha, ok. Bova sprotne se naredi tudi neuroterapija, da se obnovijo še vse živčne celice v možganih. Vse, kar je potrebno, kar je, da se odstranijo vsi negativni stranski učinki, te kapi. Ne se odstrani skozi celico lijake. Bova mi dve malo tele živčne celice obnovili. Oziroma energija jih bo zdaj samo navodila. In spremljam, sem priča temu procesu. Evo takole. Krlena čakra in po, torej, po vratnih vrtencih navzdol. Takole. Timus bova napolnili. Žlezo za imunski sistem, srčno čakro so prečistili, solarni pleksus, da bo malo več moči pri vas, seveda jeza pa zamera pa to pa ne se odstrani. Iz ledvične čakre so rekli, strahovi, krivda, ti občutki ne izplavajo lepo v zemljo, zavedno se v ničjo razgradijo. Spolno čakro bova napolniti za več veselja do življenja, pa korensko res za en tak dober energijski pritok.
za dobro energijo življenjsko. Še hormonsko ravnovesje naj se vzpostavi, tako kot je za vas najbolj primerno in evo, naj se vam naloži kraterjeva definicija, perspektiva in razumevanje občutka miru, da veste kakšen občutek, ko ste mirni, ko ste optimistični, veseli, da veste kakšen občutek, ko ste vedno zaščiteni in varni, da veste kakšen občutek, ko živite svoje življenje, brez da bi vas kdorkoli nadlegoval, tudi eterične vezi bova takole prerezali in podselili, evo, in da razumete vse te občutke, da veste, da je varno, da je možno dobro, da si to zaslužite, da to zdaj imate in je to zdaj vaša realnost. Evo, ker zadihajte tole, nekaj programov podzavestnih sva zdaj tudi zamenjali, spremenili in evo, naj se to zdravljenje naredi na vseh nivojih, vseh dimenzijah vas, vseh celicah, genih, morfogenetskem polju in zapiše v matično celico zdaj. Evo, takole. Vzemite vse, zdravljenje se dogaja, se bo dogajalo še cel dan in še celo noč in spite dovolj tekočine in predvsem bodite pozitivno naravnani in vidite v življenju lepe stvari. Prav? Hvala lepa. Ja, lepo bodite, vse dobro vam želim in veliko, veliko miru in zadovoljstva v življenju. Vam tudi je lepo. Ja, hvala lepa. Lepo bodite in hvala za zaupanje in klic, ja? Nasvidenje. Takole, devet minut še imamo do konca oddaje, torej še seveda je dovolj časa, da nam pošljete SMS, da torej dvignete svoj imunski sistem, da poskrbite za svoje dobro počutje, za zdravje, da torej naredite sebe odporne za proti mrazu in proti vsem stresom, klicom, bacilom, ki se morda nahajajo, ali pa ste morda toliko zdaj rajali in se veselili med prazniki in morda pojedli malce več nezdrave prehrane, da je telo zdaj le obremenjeno, tudi zato je izredno pametno in smiselno, da nam pošljete SMS, torej IS danes imunski sistem za vas, za podporo vašega imunskega sistema, vašemu imunskemu sistemu lahko pomagate, napišite zraven vaše ime in pošljite na 6116. Seveda lahko pošljete tudi za svoje otroke ali pa morda starše, kdor pač potrebuje v vaši družini, da na ta način preprečite kakšno večjo bolezen v družini, torej imunski sistem na 6116. Zdaj le bomo pogledali, kako lahko to naredite, vi pa kar izkoristite ta čas in pošljite SMS na 6116. Se tudi vi sprašujete, kaj vam razkrivajo karte? Se počutite osamljeni? Sta prava za skupaj? Kdaj se bosta poročila? Kakšna bo prihodnost vaših otrok? Se bodo uresničile vaše skrite želje? Svetovalci na 6116 odgovorijo na vsa vaša vprašanja, pa naj bo to na področju ljubezni, partnerstva, družine, financ, službe ali vašega počutja. Pošljite SMS karte na 6116. Tako, še nekaj minut imamo do konca, v tem času pa le pošljite SMS na 6116 imunski sistem IS, torej dvig imunskega sistema. Naši svetovalci na SMS-ih bodo prečistili vse vaše blokade, energijsko napolnili vas in vaš imunski sistem in počutili se boste odlično. Če ste zase že poslali, morda imate koga v družini, ki je zbolel ali pa se ne počuti dobro ali pa je utrujen, prehlajen, kašlja, morda je preveč ponočeval in zato sigurno je potrebno imunski sistem prečistiti in dvigniti, torej IS na 6116 do konca oddaje imate res čas, da to naredite in poskrbite zase. Torej, pomembne so tudi začimbe, te vam bodo ravno tako dvignile vaš imunski sistem, vašo naravno sposobnost zdravljenja, samozdravljenja telesa. Ne pozabite torej na čili, na timijan, skratka na ingver. V tem času zimskem je zaželjena torej topla in malce vroča hrana, torej začinjena hot spicy, a ne, torej to je zelo pomembno, bo res dobro delo vašemu telesu. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Tanja, Bojano pri telefonu. Živjo. Bi prosila, da me malo čistite, malo napolnite z novo energijo. Z veseljem, s največjim veseljem. Bova malo tudi čustva počistili, pa tudi seveda imunski sistem napolni.
Tako imam en tak občutek, da je bilo preveč v prejšnjem letu, da je še ostalo, da dava to stran. Ok. Tako da kar vdihnite v srce. Sprejmite brezpogojno ljubezen, zdravljenje za vas in naj se vse dela vas seveda za dobro vseh, za dober start v novem letu, za to, da znate živeti v sedanjem trenutku, da je točka moči, moč vaša, zdaj le skoncentrirana tukaj in zbran tudi vas vsa moč in energija imunskega sistema. Evo, takole zdaj le zaaktivirava to in delava za dobro vseh, za regeneracijo in bi rekla veselje do življenja, vitalnost, srečo, radost za vse in za vas. Bova takole naredili 719, bova naredili eno podporo za čiščenje telesa in 148-9999 za pomladitev. In pa seveda za srečo, radost, mir 287741. In bova pogledali, kje so se še te stare stvari zataknile na ažni čakri. Ja, bova malo prečistili ažno čakro, da bo torej fokus usmerjen naprej, torej kaj si želite, kaj je tisto, kaj nameravate priklicati v tem letu, ki se je ravno kar začelo. Časa je še dovolj za to, da naredimo eno dobro namero za letošnje leto. Grleno čakro bova počistili, da boste znali to in to tudi izraziti na tak način, da bo dobro slišano. Srčno čakro bova odprli za vse lepo, za ljubezen, radost, veselje. Eterične vezi bova porezali, zaceli vse, kar je s komerkoli bilo. Takega pa je še ostalo, s komerkoli ste imeli kakršnekoli odnose in so ti dušni delci ostali pri njih. Ne se zdaj si ti vaši dušni delci vrnejo k vam, se sperejo pod slapom bele božje svetlobe, ne še vaše srce ponovno se stavi in zaceli. Vsi tuji dušni delci, vse tuja energija, ne se zdaj odstrani evo takole. In ne se torej vaše srce, vaša izvorna moč zdaj vrne, imunski sistem napolni, vse čakre, vse aure in ne se torej to zdravljenje naredi na vseh nivojih, vseh dimenzijah, vas, vseh celicah, genih in morfogenetskem polju in zapiše v vašo matično celico in hormonsko ravnovesje vzpostavljeno tukaj in zdaj evo zadihajte, vzemite vse, takole. Lepo danes predelajte, dovolj tekočine in boste videli, boste kot nova. Nekaj časa, čez nekaj par minut. Hvala vam. Lucija, prosim. Hvala. Lepo bodite, hvala za klic in vse dobro v novem letu. Ja, do konca vdaje imamo še dobri dve minuti. Pohitite z SMS-i na imunski sistem temo, torej izboljšajte svoj imunski sistem in pošljite, še imate dve minuti časa, da poskrbite zase in deležni boste tudi dveh brezplačnih odgovorov in zagotovo se boste počutili odlično. Ob tem pa si potem skuhajte morda en timijanov čaj, še dodatno bo pomagal vašemu imunskemu sistemu ali pa dodajte košček ingverja, morda tudi cimeta, to so vse začimbe, ki vas bodo skozi zimo grele tudi vaš metabolizem, poskrbele za to, da bo vaše črevesje delovalo tako, da vas bo branilo, ne, da bo torej celotno vaše telo se obranilo vseh virusov, vseh napadov, ki od zunaj prihajajo na vas in seveda da se boste zaščitili tudi proti stresu. Na ta način pa lahko tudi sami veliko pripomorete, da se zvečer umirite, da vse, kar vas je čez dan vznemirilo, morda podhladilo ali pa pogrelo, nekako spustite in zadihate morda v ta predel okrog popka, napolnite svoje zaloge, začutite tudi timus, ga večkrat pomasirate in na ta način boste lahko tudi čisto energijsko poskrbeli zase samo zdravo. Predvsem pa torej tudi pazite na prehrano. Aha, naj ne bo preveč zdajle mrzlih, torej tudi vode ne mrzle, tudi mrzle obroke izpuščajte, čim več ne bo toplega, juhce so zaželjene, potem začinjene, a ne?
In to je zelo pomembno, pa teli probiotiki, kot smo jih omenili že prej, kislo zelje, kisla repa, tudi fižol, seveda bo sproti počistil vaše črevesje. In zakaj bi zboleli, če lahko res naredite veliko sami, da poskrbite zase, za svoj imunski sistem, malce prehrana, malce dobre volje, na smeh, na obraz in to je to. In boste tele mrzle dni nekako dobro dali skozi, potem pa itak je pomlad že tam za vogalom. Skratka, lepo se imejte, ostanite zdravi. Tanja sem bila z vami, vse dobro in nasvidenje.